Dobrodošli spet nazaj, dragi gledalci in gledalke. Saj veste, kako pravijo, na mladih svet stoji in danes gostim dva člana ansambla Mladika. Lepo pozdravljena, Maruša in Matija. Lepo pozdravljena tudi ti. Kako sta, odkot sta prišla? Prišla sta iz Štajerskega konca. Štajerskega konca, kako je, kaj je na Štajerskem? Lepo vreme, končno malo bolj topleje, tako da se že veselimo prihajajočih dni. No, odlično. Zdaj tako je, jaz predlagam, da za začetek povemo, kaj se je pravzaprav zgodilo zdaj, ravno kar v vašem ansamblu. Razširili ste se, ne? Tako, med se smo sprejeli dva nova člana, tako da smo se malo razširili v tem smislu. Tako da, ja, imamo novega Matijo in seveda novega Markota, ki je pa danes doma. No, evo, dajmo povedati, Matija, zdaj, kaj te imamo v studiju, ne? To verjetno ni tvoj prvi glasbeni korak, ne? Si že verjetno se ukvarjal z glasbo, ne? Ja, sem. V bistvu že od mehnih nog. Najprej skozi zbore, petje je bila stalnica, potem še klavir, nekako poleg tega. Pa so se pa začele skupine glasbene počas, solo nastopi, tako. Torej, petje je tvoja prioriteta? Tako. Tako kot Marušina? Tako. Ne? Tako, ja. Da je sva usklajena. Za enkrat super. Evo, vokalni del ansambla. Posežemo tudi po kakšnem inštrumentu, ampak to samo doma. Ne? Doma, tako ja, za nastope. Pa za nastope. Tako kot nekateri pojejo pod tušem, ne, pa vidva doma igrate instrument. Tako. Matija, kako pa si se ujel v bistvu v ansamblu? Je to zate velika stvar, no, bi rekla. Si vesel, da si si izboril vlogo v ansamblu Mladika? Ja, jaz sem bil v bistvu tako, jaz sem bil prej v ansamblu Savinjski kvintet, potem sem pa, jaz sem v bistvu prekinil za eno leto svoje delovanje, pa sem pa videl, da Mladika pa išče pevca, poznali smo se že odprej, ker smo pač ansambli nekak v kolegijalnem odnosu. Pa smo se pa nekak našli, no, par vaj je bilo, par mesecev minil. Da so pa že špili tukaj. Smo se pa odločili. No, odlično. Kako to? Teda zaenkrat sodelujemo. Aha. Super. In v bistvu ste se, ni bilo audicije, kakorkoli, vi ste se našli, ste se odločili za sodelovanje. Ne, smo imeli audicije, smo kar nekaj časa iskali, no, bom rekla, čist po pravici povedano. In pol, no, smo nekako prišli na Matijo, zelo smo se ujeli in smo rekli, pa dejmo poskusiti. Tako, čudovito. Kaj pa Marko? Marko je tudi nov član, on pa je na kitari. On je pa na kitari. Njega smo pa vičken z lahkoto, bom rekla, našli, tako da on je bil najprej, pa smo še pa pevca iskali, ne, tako da. Čudovito. Se nam je vse potem nekako poklopila, ne. No, Maruša, povej mi, kaj je bilo tisto, kakšne lastnosti sta morala pokazati Matija in Marko, da ste pa vi rekli, aha, ona dva pa sta iz našega testa? Prvič, odgovornost, drugič, pravočasno prihajanje na vaje, tretjič, nasmejanost, razigranost, dobra volja, optimizem, pozitivizem. Jaz mislim, da so to te lastnosti, ki jih moraš imeti, če želiš biti muzikant in če želiš to upravljati res srcem. Ker vemo, da vsak še upravlja nekaj drugega poleg glasbe. Ni to naša prioriteta kot takšna, ampak nam je to res za neko sprostitev. Tako. Za v bistvu res prosti čas, preživljanje prostega časa. In potem moraš imeti to rad, moraš to početi s veseljem, ne? Tako, sigurno. No, zdaj, ko jo imam ravno v studiju, Maruša, zate vemo, da se ukvarjaš poleg z glasbo tudi z ekološko kmetijo, ne? Tako. Potem tudi v pevskem zboru poješ. Ja, sicer sem že v službi, ne? Tako da moja profesija je predšolska vzgoja. Drugače pa ja, doma imamo tudi kmetijo, prepevam tudi pri cvetkah, dekliški zasedbi, s katero tudi, bom rekla, kar dosti nastopamo, sploh po porokah. Poroke so zelo v tem času zelo aktualne, tako da ni mi dolg časno. Verjamem. Matija, kaj pa ti? Kaj pa ti poleg glasbe? Kaj je tvoja strast? Moja strast? Glasba je največja, sicer pa podjetništvo. Podjetništvo? Ja, tudi. Turizem, vse, kar se dogaja z ljudmi. V tem smo mi zdaj zelo dobro ujela, veš, jaz študiram turizem namreč. Aha, super. Glavno je vse, kar je s komunikacijo povezano. No, čudovito. Potem pa dobro, da sta vidva prišla k meni v studio. Dajmo povedati še o ostalih članih, kakšne so njihove vloge. Torej, za Markota smo povedali, je na kitari. Ja, nismo omenili našega šefa, Franci. Živijo Franci, če nas gledaš, jaz verjamem na nas. Tako da ja, naš Franci je, bi rekla, glavni, najvišji, najbolj odgovorni. Najvišji dejansko po centimetrih, ne? Zadnje čase mu gre tudi nekaj v drog, kar boste videli v nadaljevanju letošnjega poletja.
Tako da ja, je že tudi očka, tudi zaposlen inženir, tako da dela. No, naš Grega, on pa skrbi za glasbeno plat, je tudi študent solo petja na Akademiji za glasbo v Ljubljani, priden študent, tako da on pa, bom rekla, pokomandira, kar se tiče glasbe. Ne? Tako da je zelo strokno, ampak se potem se, to obrestuje. Ne? Ja, tako. Se kar ujamem glede tega. Jaz čisto verjamem to, ampak jaz sem pa ravno mislila vprašati, ne, ti si edina punca, sem hodila vprašati, kdo skrbi za red pri hiši. Nisem si predstavljala, da boš rekla Grega. Ne, ne, ni pri nas tako. Bom rekla, ja, ženske imamo en del vloge, moški drugo. Jaz mislim, da je tukaj treba biti zelo kompromisna. Ne? Včasih moramo ženske popustiti, včasih morajo tudi moški. Ne? Tako da neka zdrava pamet in mera. No, to se potem najde isto timsko sodelovanje. Tako. Je no, čudovito. Ampak sem nekje zasledila, da si ti takšna mamica tvojim ja, fantom. Ja, ja. Sej veš, ženska torbica je velika, not v njej so tablete za bolečino proti glavobolu, najde se kaka krema za roke, robčki, tako da v tem smislu, no, jaz poskrbim, da pa imamo tega dovolj. No, čudovito. Lepo, da jih tako pocrkljaš. Tako, tako. Jaz predlagam, da zdaj si privoščimo nekaj dobrega za naša všesa, ne? In sicer ansambel Mladika nam bo zaigral in Maruša nam bo zapela, da ona zares ne bi varala. Maruša bi kaj pokomentirala? Ja, v bistvu to je res komad, ki je nastal tudi v tistem času, ko sem jaz s svojim Anžetom začela hoditi in v bistvu res velja to zame in jaz vem, da bo vedno tako. No, no čudovito. Torej, zdaj pa si zares privoščimo ansambel Mladika in skladbico Ne bi te varala. In že smo nazaj, dragi gledalci in gledalke, z menoj še vedno Maruša in Matija iz ansambla Mladika, novi član Matija, pevka Maruša, stara ki jo... članica, ne, nisem hodila reči stara, ustaljena, ne, vsem dobro poznana. Dajmo zdaj pokazati, ne, prinesli smo tole vizitko, jaz bi prosila v naši režiji, da nekdo tole malo približa. Aha, ne, ne bo šlo. Ok, tako, to je to. V naši režiji sporočajo, da ne bo šlo, da jo bomo približali, bomo potem kasneje pokazali pobliže. No, v glavnem, nova zasedba, novi cilji, ampak dajmo se zdaj vrniti na začetek, samo malo pokomentiramo, kako se je v bistvu ta zgodba ansambla Mladika sploh začela. Začela se je še v mojih dijaških letih, ko smo obiskovali skupaj z Francijem, sma žulila, gulila, karkoli že, šolske klopi na gimnaziji. Tam se je vse skupaj začelo, pa se je pa to nadaljevalo in zdaj smo tukaj. Kar nekaj let je že minilo takrat, ampak se pravim, vsako leto prinese kaj novega, odnese kaj starega, tako da jaz pravim, da že tako mora biti. Ne? Sigurno. No, pa dajmo pokomentirati ime. Jaz mislim, da se ime navezuje na vaše kraje, odkoder prihajate. Tako, Grega in Franci prihajata iz Dramelj, vinorodni okoliš, tudi pri našem Gregorju doma imajo veliko vina in če lahko takšnega omenim, let. Da imamo mi vaje v njihovi gorci, a ne? Tak da, zelo zabavno, veliko sodov, kaj več pa ne bom komentirala, v glavnem in iz tega, no, Mladika kot mlad vinski trs, a ne, in tako. Ja, v bistvu ste začeli, če se ne motim, zares kot začetnik v ansamblu in potem kaj kmalu že nastopali na največjih festivalih, tako. Kamor je zares težko sploh priti, a ne? Ja, bili smo leta 2012, tu nekje zelo aktivni, kar se tiče festivalov in ne, malo kasneje, no, ne vem čistočne letnice, ampak ja, par let nazaj smo bili kar dosti aktivni, kar se tiče festivalov. Bili smo v Urberg, Ptuj, Graška gora, kjer smo tudi zmagali z skladbo Ne bi te varala in tisto leto je bilo res, bi rekla, prelomno. No. Tudi koncert smo priredili in že... Izdali zgoščenko. Tako, izdali zgoščenko, ja. Zdaj pa tudi načrtujemo že drugi koncert in seveda izdajo druge
CD plošče, ampak to v prihodnjem letu. No tako, Matija, jaz bom kar tebe vprašala. Prej rekla, da ne bo nič pokomentirala, mene pa zanima. Torej, prihajate iz vinorodnega okoliša, kako to zgleda, ko so vaje? A gre res za trdo delo? Rekla sem, da ste včeraj vadili 4 ure, ampak a vas nič ne pocrkljajo? Ne? Mislim, če imate takšno mamico med sabo, ne, da kaj poskrbi, kaj dobrega za pojest. Sem slišala, da zelo dobro kuhaš, Maruša. Ja, tudi je. Zdaj, v zimskih mesecih smo imeli v bistvu čaj vedno. Sicer včeraj smo tudi jedli, ker smo pa res kar fejs delali. Zdaj imamo kar ene par komadov na novo, ki smo se jih res lotili, tak da, ampak gre, tekoče. Tak da. Potem še pa zaidemo, kdaj če le čas še v klet vinsko. V klet. Tam je zelo dobra akustika in super, res je. Na suho, kako pesem za pet, zelo fajn. Odlično, ampak okay, se pravi, povedali smo, vaje imate pri vašem Gregatu. Tako. Katero vino pridelujejo? Pridelujejo rumeni muškat, sauvignon. Jih je kar nekaj vrst. Pa še. Vajeno najljubše? Jaz imam rada dosti bolj sladka vina. Rumeni muškat. Ja, tudi jaz. Sauvignon mi je bil zdaj na zadnje najboljši. Da sva z Gregatom jih en komad. Je kar malo skomine delata, no, ampak pustimo zdaj to, rekli smo o festivalih, kakšni so načrti. Se vam zdi, da je dan danes res pomembno, da se udeležiš festivalov ali je bilo to včasih bolj nekako na prvem mestu kot danes? Ja, včasih je bilo to bolj. Zdaj že lahko se reklamiraš preko Facebooka, Instagrama, se pravi socialnih omrežij. Včasih je bilo pa to res tak festival. Pa nič drugega, ne? Tako. Zdaj pa jaz vsem pravim, da je dobro iti na festival, ampak skladbe, ki jih izvajamo tam, mislim, naj bi bile res kvalitetne, ne? Tako da je treba strmeti kvaliteti komadov. Pa vi se še nameravate odpraviti na kakšen festival ali ste to nekako že oddelali, odkljukali? Bomo šli. V letošnjem letu načrtujemo, zdaj planiramo obisk vsaj 2 festivalov, jaz upam, da nam bo uspelo. Smo kar dosti zasedeni, ampak se bomo potrudili tudi za to, ne? Ker tudi veliko ljudi sprašuje, ali delate kaj, ali ne, ali spite, ali ne. In zdaj je tudi treba na tem mestu nekaj narediti. Ja, včasih je tako, ne, da je tako veliko špilov, da sploh ni časa za kaj drugega. Ja, ne? Takrat v bistvu tudi ne potrebuješ ničesar drugega. Ja, lani smo kar špilali, ne, celo poletje, veliko porok je bilo tudi veselic in nismo toliko polagali pozornosti na to. V letošnjem letu bomo pa spet malo nazaj, torej, bo čas dopuščal. Za načrte smo rekli nove skladbice, a ne? Tako. Kakšen nov video spot? Seveda. Smo že v dogovarjanju. Aha, ok. To potem pa spletna stran se obeta zelo kmalu, če se ne motim, tako, ne? Tako, naš Nejc živja, če nas slučajno tudi ti gledaš, brez našega Nejca ne moremo. On tudi poskrbi, da izgledamo na fotografijah lepi, nas postavi, ti se postavi tja, ti tja, nam tudi uredi, kar se tiče vse scenske podobe. Tako da tudi ureja spletno stran, tako da bo kmalo. Komaj že čakamo. Evo, odlično. Preden se poslovimo, pa jo moram še vprašati, a verjamete v vedeževanje? V video spotu, ki ga bomo zdaj videli. No, sej, vidiš, ne, zato sem bo vprašala. Bo zgledal tako, da jaz res verujem v to oziroma verjamem v vedeževanje, ampak če sem čisto iskrena, ne verjamem v to oziroma nisem še bila pri vedeževalki, tako da ne morem vedeti. Verjamem pa, da se vse zgodi z razlogom in da smo tudi mi z razlogom tukaj danes. Kaj več pa, kaj pa vem, ne vem, težko tako rečem. No. A se pravi, tista v video spotu ni bila originalna? Ne. Sem mislila, da bi še zraven, ko je igrala, še kaj povedala. No, to je bila pa, ja, od našega Grega mamica. Zelo težko smo eno dobila, ne. Deja, bi bila ti vedeževalka. Ne bom. Vsi so se izogibali, ampak... Mislim, da je zelo dobro. Ivica je zelo dobro opravila svojo vlogo. In veseli smo na ta izdelek, malo drugačen. Malo, mogoče so rekli, drzen, ampak se pravim. Tako smo si zamislili in na koncu smo ga tudi tako posneli. Tako in prav je, da izstopate iz povprečja. Matija, ti si hotel povedati, da verjameš? V deževanje ne. Verjamem pa, da vsak ima nekje začrtano pot. Je pa potem velikrat odvisno nas, zakaj se odločimo. Tako, res je. A prebirata horoskope, ti ne? Ne. Zelo redko. Včasih, ampak preberem, ojoj, se to ni res, to se ne bo zgodilo. Evo. Jaz, ko preberem, če je dober, rečem, aha, super, a ne, če pa ni dober,
Tako, malo preračunljivo. Tako. Evo, najlepša hvala vama za obisk. Jaz vam želim, da boste v novi zasedbi zares delali dobro, da se boste fajn imeli, ne, pa da boste čim več lepih skladbic predstavili in tudi kakšne video spote, pa da se kaj oglasite. Ne? Bomo. Hvala tudi tebi za povabilo, da smo lahko prišla k tebi čudovito. Na tak lepet. Hvala. Super je bilo. Se pa kmalo sigurno spet vidimo. Je, komaj čakam. Tako, dragi gledalci in gledalke, to sta bila Maruša in Matija iz ansambla Mladika. Zdaj si jih bomo pa še na konec privoščili, torej punčka za igrice. Tam se bo Maruša sprehodila k vedeževalki, ki bo povedala, kaj boste videli sami. No, takoj po tem video spotu pa je seveda čas za vaše glasbene predloge. Tako da, ostanite z nami.